Dejanje je policiji že včeraj priznal, svojemu odvetniku pa dejal, da so bili zločini grozljivi, a potrebni. Obravnava je bila zaprta za javnost, kar sicer tukaj ni običajno. Pred sodno palačo se je zbrala velika množica in vsi svetovni mediji in s pričakovanjem obkrožila stavbo. Nekateri so bili tam že nekaj ur prej, a obtoženca noben ni videl, prav tako zaenkrat ni uradnih izjav, ne informacij, kako je zaslišanje pred preiskovalnimi sodniki potekalo. Varnostne razmere v Oslu se umirijo, center mesta je vse bolj dostopen, čeprav ključne stavbe v zadnji četrti še vedno varuje vojska. Recimo sedež laboristične stranke, torej stavbo, v kateri je sedež laboristične stranke, je že mogoče vstopiti, ne pa v prostore same stranke. Ljudje še vedno žalujejo, pred evangeličansko stolnico je polje položenega cvetja, prižigal sveče. To pa je postal osrednji prostor, kjer so Norvežani poslali zdaj 93 000 žrtev dvojnega reda. V celotni državi potekale maše in spominske slovesnosti. Danes ob 12. se je država ustavila in za minuto molka počastila vse žrtve. Ob 6. zvečer pa je pri središču mesta napovedana mirna manifestacija v podporu demokraciji, multikulturnosti, odprti družbi in vsem drugim vrednotam moderne Norveške.